ker se je odločila, da se bo na kol nasadila sama, še preden jo začnejo nasajati drugi. No, tukaj je predstavnik Islandije, skupina Hatari, naslova pesmi raje ne bom povedal, ker bi si izpahnil čeljust. Glede na kostume in sceno, gre za odlično promocijo Islandije in če ste ljubitelj underground sex scene z mazohističnim pridihom, potem morate to gledati in seveda ob njegovem dretju verjetno marsikaterega gledalca nad 70 zajame nostalgija po Nemčiji leta 39. Morate vedeti, da smo mu to napisali, da ne bo kdo zdaj mislil, da je on tako žlek. Nismo. Lepo, ker se je potrudila z dekoltejem, samo tja, napačna publika. Noben ni zainteresiran. Spet. Zdi se mi, da punca ne verjame preveč v svoj nastop, ker se je odločila, da se bo na kol nasadila sama, še preden jo začnejo nasajati drugi. In še seveda, tole smo čakali, Slovenija. S tem, ko sta spet oblečena v belo, nista presenetila nikogar. Nekateri pravijo, da to simbolizira nedolžnost. Ja, mogoče tudi, da simbolizira omejen smisel za modo. Sedaj med njima ta globok pogled, Gašper, če te ima za talca trikrat pomežikni. Ne? No, v redu. Samo preverjam. Evo, če ste se kdaj spraševali, koliko časa traja eutanazija, potem pesem sebi je dolga 3 minute. A ja, čakaš, da rečem? A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutri, Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram, polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj prav, polajkaj pa poslušaj, stisen like.